Drage obiskovalke, cenjeni obiskovalci, dober večer in dobrodošli, tako vsi zbrani tule v mestni knjižnici, tako vsi, ki nas gledate preko YouTube kanala Uživo. Danes imamo posebno priložnost, namreč nov izid je seveda tisti, ki nas je pripeljal tule na naš odr, in sicer izšel je strip Plečnik in pika, in sicer tokrat ob meni avtor, seveda Zoran Smiljanič, ki je poskrbel za risbe, in pa Blaž Vurnik, ki je poskrbel za scenarij. Zdaj, običajno se začne z enim takim splošnim vprašanjem za oba. Mogoče lahko rečemo, kako je prišlo sploh do tega sodelovanja. To ni vajino prvo sodelovanje, temveč že tretje sodelovanje. Namreč prvič sta bila leta 2015 aktivna, potem Cankarjev strip, ki je tudi dobil naziv Knjiga leta na Slovenskem knjižnem sejmu. Zdaj pa je to konec trilogije. Ja, jaz upam, da ne. Namreč prišlo je tako do tega, da je Blaž in muzej, ki stoji za njim, in Stripburger, da so me povabili k sodelovanju, ne, in jaz sem tle kot izvajalec gradbenih del v tem primeru, sem pristopil k projektu in svoje delo opravil najbolje, kot sem ga mogel. Zdaj, to se ni zgodilo čist po slučaju, ne, ampak je naslednje leto eno prav posebno leto, ob katerem bo najbrž Plečnik tudi v ospredju. Tako da lahko, Blaž, poveš, ob kakšni priložnosti se je začela snovati ideja o stripu? Ja, res je, prihodnje leto je 150. obletnica Plečnikovega rojstva in v Mestnem muzeju Ljubljana, kjer sem v službi, seveda ob takih priložnostih obeležimo take pomembne obletnice. Tudi v tem primeru bo prihodnje leto v našem muzeju postavljena velika razstava na temo Jožeta Plečnika in zakaj ne bi združili več stvari pod eno streho, ne, je seveda padla tudi ideja o tem stripu, kjer sva se sicer lotila zdaj z Zoranom po ustaljeni recepturi že prejšnjih dveh stripov in sva tudi, mislim, da s tem tudi zadovoljna, ne. Zakaj je mogoče res strip doživel tak nesluten razcvet, lahko mu rečemo, sploh biografski strip? Jaz imam občutek, da recimo, ko govorimo o osebnostih, za katere je premalo fotogradiva, ni nikakršnih videoposnetkov, govorimo torej o obdobju, ki je staro vsaj 50, 100, 150 let, da za to obdobje je strip pravzaprav zelo primeren medij. Primeren, sigurno, na vsak način, ne. Zdaj, to tega pomankanja gradiva v resnici niti ni, ne. Zdaj, res je, da ne moramo uporabljati tukaj neke izjemne množice nekih vizualnih podob iz tistega časa, ne, pa vendarle so. Tako da to, da dobimo nek nastavek vizualne podobe, je pozitivno, ne. Pozitivno pa je tudi to, da nismo preveč definirani, ne, da imamo neko polje svobode oziroma tega polje interpretacije, tudi vizualne, ne. Na scenarističen del se bomo še vrnili, mogoče tukaj zdaj vprašanje za Zorana. Namreč vedno imam občutek, da ko človek nekako dela, seveda, biografski strip, da se mora predvsem spoznati s svojim glavnim protagonistom. Kako je to potekalo tu, Zoran, v čem je mogoče res Plečnik drugačen od Cankarja, v čem je bil največji izziv tega dela? Tle je bil na začetku malo strah, da ne bo pri obema, ne, pri vseh sodelujočih, da ne bo Plečnik tako zanimiv, tako ognjevit, konflikten, zabaven tudi karakter, kot je bil Cankar, ki je bil zelo ekspresiven, ne, in smo se pogosto smejali, ne, ob ustvarjanju. Ampak se je izkazalo, da ni tako, ne, da je tudi večplasten, da je zanimiv, da je kompleksen, da ima svoje strahove, bojazni, nesigurnosti kot mlad, povsem in potem kot starejši je pa postal malo tirana pa avtokrata. In poleg tega je ta genij njegov tle. In veliko je tudi teh smešnih domislic, ki jih je Blaž lepo vpletel v celo zgodbo. Tako da ni, vsekakor, meni je bil lik zanimiv, zabaven, z njim sem preživel tako rekoč eno leto življenja, ne. Sem se mu krohotal, sem ga, včasih ga nisem razumel, včasih me je nerviral tudi, ne. En tak bližnji odnos kot risar vzpostavim s svojim junakom, ne.
In pol, ko je šel na konc, ne, ko je odkorakal tam med te stebre njegove priljubljene, sem čutil tako, resnično žalostno, ne, ko bi se prijatelj poslal, ne, tacega druženja več ne bom doživel. Je pa zanimivo, da pravzaprav je Plečnik v vajnem delu nekako zaživel res skozi celotno obdobje. Kako je bilo tega Plečnika ustvarjati od tistih otroških let? Prej si mi mečken zaupal, da ni bilo veliko fotografij in da k sreči je imel zanimivo lasišče. Ja, ko sem delal Cankarja in ko sem delal Plečnika, ga moram delati praktično od zibke do groba in oba dva imata zelo markantno pojavo, ne, Cankar s temi brki, Plečnik z brado in z očali in polče s tem klobukom, ne, kar je bilo poezija zarisati, plus oba dva sta v črno, ne, se rada oblačila, kar je spet fajn, za grafičen črno-bel strip. Problem je recimo menjati življenjsko obdobje. Pri obeh je malo preglavce delal puberteta, od urednice sem dobil parkrat po prstih, da ni nič podoben, pa da moram popraviti, ne. Na srečo je imel Plečnik eno tako ješkasto frizuro v najstniških letih, da sem se lahko hitro prešvercal skozi ta obdobja, ne. Potem je šlo pa lažje, ne. Mogoče ena zanimivih stvari je, da je bil pri 60-ih še zelo vitek, pokončen in ko bi rekel, dobro se je držal, ne. Medtem, ker pri 80-ih, ko imamo že nekatere posnetke, je bil čist puklast, čist nekak se je zlezel vase. In jaz sem moral to postopoma narediti, ne, postopoma to kriviti hrtenico, ne, in da gledalci niti ne opazi, ne, da ne bi zdaj kar naenkrat to prišlo, ne, do te hude transformacije. Torej, na veliko stvari je bilo treba paziti, ena od teh je bila, da sem jaz šel prav gledati, a sem ga počasi postopoma delal puklastega in na koncu je bil pa že res tako, ne, tako kot je. Torej, poleg tega nisem delal samo realističen stil, ampak sem delal tudi karikaturalen, simbolen, poenostavljen, ne. Risal sem ga na veliko različnih načinov, kot sem jaz delal primerno za posamezni prizor. Mogoče zdaj je vprašanje za Blaža, ki je tukaj v bistvu res sugeriral konec koncev Zoranu z vsemi raziskavami, ki jih je opravil, oziroma z vsemi teksti, ki konec koncev jih o Plečniku res ne manjka. Kako lahko rečemo, da je Plečnik poskušal zaživeti kot stripovski junak? Prebral sem, da je precej bil seveda strog, resen, skromen, marljiv umetnik. Nekako njegovo življenje je vse čas bilo usmerjeno proti precej jasnim ciljem. Kako tak lik potem zaživi kot stripovski junak? Kaj ste skušali sugerirati Zoranu? Res je, da seveda obstaja izjemno bogata, ne samo strokovna literatura o Plečniku, ampak tudi spominska. Ne? Praktično še v času Plečnikovega življenja so recimo njegovi študentje si zapisovali izjave, ki jih je rekel in tako naprej. In to je bilo potem kasneje tudi objavljeno, potem po smrti njegovi recimo so večinoma študentje njegovi ali pa tudi drugi sodelavci pisali krajše in tudi zelo dolge spomine nanj, ne. Tako da se je v teh zapisih se je ohranilo tudi zelo veliko nekih karakternih lastnosti v predelitu, ne. Tako da je dejansko, jaz sem Plečnika seveda prej poznal po njegovih delih, poznal sem kako je recimo umeščal v mesto razne spomenike, stavbe, kaj te stvari pomenijo, kakšna vsebina je za tem, ne. Manj pa sem seveda poznal ta njegov karakterni del, ne. Tako da sem se jaz tudi v resnici malo bal, ko sem začel to pisati, da bo ta figura skrivnostnega, v črno oblečenega človeka, ki nima čist nič ekspresivnega značaja, ne. Pravzaprav težko jo pretvoriti v nek lik, ki bi funkcioniral v vsebinskem smislu tudi v stripu, ne, ampak se je potem izkazal seveda, da je Plečnik izjemno dinamična oseba, da močno čustvuje, ne, kar je seveda eden od pogojev za ustvarjanje tacga stripovskega junaka, da je imel svoje, tako kot je že Zoran omenil, tudi temne lastnosti, ne. Znal je biti diktatorski do študentov, ne, silil jih je v to, da so reproducirali njegovo umetnost in tako naprej, ne, tako da je bilo teh
možnosti ustvariti lik, ki se tudi tekom življenja seveda močno spreminja, ne, obilica teh priložnosti. Ne. Nekaj pa je teh njegovih, recimo, osebnostnih lastnosti, ki so pa stalnica v njegovem življenju, ne, to je pa recimo izjemna globoka vernost, ne, potem občutek v bistvu nezadostnosti na nek način, ne, Plečnik je ves čas daje vtis, da o sebi misli, da ni dovolj dober, da premalo ve, da pravzaprav piše v pismih tudi vedno, kadar bratu piše o svojih projektih, ki ravno potekajo, reče se, to je za nič, ne, ah, te, na to ne bom ponosen, ne, ah, spet mi je spodletelo, ne, in tako naprej, skratka, ves čas. Tako da je bilo pač en kup teh priložnosti z vsebinskega stališča ga narediti zelo dinamičnega, ne. Zoran nam je med tem v ozadju že ponudil nekaj tabel, nekaj pogleda o to, pravzaprav, kaj vse nosi strip. Če se lahko vrnemo nazaj na tiste, ta prva oziroma na ta drugo tablo, tam je zanimivo seveda ob samem uvodu. Torej, ne naslednja, takole. Kako ste se pravzaprav odločili, da bo Plečnik sam pripovedoval zgodbo? Ker se mi zdi, da to precej definira celotno naracijo. Že tudi na začetku pravzaprav res vidimo to njegovo predstavitev Plečnika in pa dejstva, da bo pravzaprav delo opisovalo torej ljudi, ki so bili okoli njega in kraje, kjer je živel oziroma kamor je potoval. Kako je prišlo do te odločitve? Ja, to, da Plečnik o sebi govori, se mi je v nekem hipu zdel kar logično. No? Namreč nisem hotel, Plečnik je umetnik, arhitekt, o katerem je tako veliko napisanega, ne, da bi v bistvu še en tak narativ, ki bi bil pa narejen v stripu, verjetno izpadu zelo duhamorno, no, vsaj bi lahko rekel. Ne. Tako da ta zamisel, ki je pač v nekem trenutku prišla, ne, mimo, če tako rečem, me je dobesedno osvobodila v bistvu tega bremena, kako zdaj polagati recimo v tistem delu, kjer gre za dialoge, Plečniku nekaj v usta, ne. Po drugi strani pa se z neko božjo naracijo distancirati od njega. Ne. Tukaj ta stvar se mi je zdela ves čas, da ne bo šla skupaj. Ne. Tako da mislim, da je to, zdaj malo sem imel potem problemov, ne, ker more Plečnik potem v tem stripu žal tudi umreti, ne. Ampak to je pa Zoran potem seveda spelal, tako kot običajno genialno, ne, in ga pospremil v tiste stebre. Ne. Tja še pridemo, Zoran iz... Sam nekaj bi dodal, ja, živim, vse umazano delo meni prepustiš. Smo pa v bistvu že na naslednji tabli potem prešaltali, oziroma na naslednji, na otroštvo. To je tisto, o čemer smo govorili, torej, kako predstaviti mladega Jožeta Plečnika. Mislim, da tamle po Ježkovi frizuri ga bomo hitro prepoznali. Prepoznali ga boste seveda tudi sami. Kako je bilo mogoče ta uvodni del pa nekak njegovo otroštvo predstaviti in prekazati? Prej sva slišala, Zoran, ste omenil seveda, da je bil to mogoče eden tistih najbolj zahtevnih delov, ker Plečnika imamo vsi, ko zapremo oči, starega ne 10, ampak 60 let vsaj pred očmine. Ja, dobro, ni bilo tako hudo, no, svet, da ne bom izpadal zdaj, da sam jamram. Tole je fotografija originalna, ne, obstoječa, mislim, da prva, ne, najbolj zgodnja. Ne. Plečnik je prvi z leve nad mamo, in ta frizurca njegova je pač simpatična, ne, ta ježkasta. Torej, kako bom, odvisno od prizora, odvisno od zahteve posameznega slikce, sem se obnašal, sem najdel rešitve. Recimo, tle mi je Blaž zrihtal, tisla je rojstna hiša, ki jo ni več, ne, sam še en steber je tam v Ljubljani pri Jakopičevi galeriji, ne, na Slovenski cesti. Kdor ve, torej te hiše ni več, ampak fotografija obstaja. Ne? In kaj se je zgodilo, ko rišem tista okna tam, sem rekel, pa to je ko strip, ne? Ko sličice od stripa, ne? In potem se to okno povečal in še enkrat povečal in njih razporedil noter. Ne? Tako da ta motiv, rekel, stripa skozi njihov dom, sem rešil pač to stran, vsako stran sem poskušal na nek način rešiti in na koncu tudi zaključil nekako v tem stilu, v smislu pogled skozi okna tele Plečnikove sedanje hiše. Ne. Tako da ni pravila, kako sem
temu pristopal, ne, vsak prizor je nekak zamišljen na eni strani, včasih mi je to delalo težave, da sem mogel zelo veliko stlačati, na začetku sem imel več prostora, ampak načeloma je bila taka ideja, da ena zgradba, en projekt, en dogodek gre na eno stran, ki je osnovna enota stripa. In temu sem, to stran sem poskušal rešiti inovativno, duhovito, zanimivo, likovno, pa tudi arhitekturno, ne, z večkrat rečem, da sem se za potrebe tega stripa postal mal arhitekta, oziroma sem arhitektonsko to reševal in sem postal mal uveren, kot je bil Plečnik, ne, da ga lažje razumem. Ne, nič ni narobe s tem, pač se uživljam v njegovo kožo. Ja, pravzaprav sem prebral v spremni besedi, da sta nekak, ne vidva, ampak so nekak slutili, da mogoče bo Plečnik kar precejšen zalogaj. In ravno iz tega arhitekturnega dela najbrž, ker narisati vse te njegove umetnine, vse te mojstrovine, zdomnevam, da tukaj biti dosleden je res precej hudičevo delo. Kako je tukaj mogoče Blaž pomagal z svojim znanjem in Zoran, kako si sam, kot si rekel? Zoran je rekel, da je mislil, da bo šel na Triglav, ampak se je na pol poti na Mount Everest v Himalaji znašel. Zakaj? Je začetka izgledal, da bo malo lažje vse skupaj, ne, da bom prišel do cilja z enemu zmerenemu naporom, ne, potem se je pa hmalo izkazal, ne, da ni čist tako, pa da je veliko večji zalogaj, kot je Triglav, ne, in nič, je treba pot pač upraviti, ne, tako da jaz načeloma nisem bil pripravljen za druge stripe, ne, so tudi kar daljši, pa kar zahtevni projekti, ko delam po eno leto, ampak nisem nekoliko preveč jabral, ne, tle pa kdor ima 5 minut časa, vsak mu razlagam, koliko mi je bilo težko pa hudol, ne, tako da sem postal pravi Slovenc, kar se tega tiče. Ok, šalo na stran. Zgradbe same so zanimive, zahtevne, pa nudijo izziv, kako jih predstavite. Torej, najlažji način je, da vzameš fotografijo, pa da jih pririšeš, tega pač sem se izogibal, oziroma mi je počestil. Če vzamemo zgradbo, ne vem, Nuk, najprej mi pride na misel, ne, je, mi zgradbo doživimo tako, da potujemo okoli nje, ne, z vseh strani. Jaz tega se nisem mogel privoščiti in sem mogel najdeti rešitev, kako jo prikazati, da je Nuk najbolj Nuk. In jaz sem Nuka pregledal res na desetine fotografij in Blaž mi je tudi zrihtal nekatere še starejše, še iz tistega obdobja, ali od odzgor, ali od odspode, ali z te strani zune in ja, se je vstalo nekaj, kar naprej. Evo, še. Potem sem prišel do tega, da je Nuk meni najbolj Nuk iz te strani, ne, ampak, ko gledamo na zgradbo v celoti, zgubimo detalje. Nuk ima pa čudovite detalje, ne. In ne bo delen, zakaj si ne bi jaz prvoščil, da lahko naredim detalje kar na fasado, a ne. Se to mi vendar strip omogoča, a ne. In sem naredil pač tale kip, recimo končka, recimo tale kot Nuka je toliko zahtevano, oziroma je nekak medulcam, da sem mogel štukati iz dveh fotografij, ne. Ne obstaja sam ta fotografija, ampak je najbolj Nuk, ne. In še, ko sem to risal, se mi je zazdel ritem teh kamnov kot ena simfonija, ne. Pa sem pa prašal sourednika, meni se to zdi zanimiva ideja, ne, da bi bil on kot neki dirigent, ali je to too much, ali preveč posegam v naracijo, ne, in sta rekla Katarina Mirovič pa Blaž, kot da je okej, ne, in tako da je to ostalo, ne, ni tle stvar nobenega egota, ne, ampak če stvar funkcionira, če se mi zdi, jaz tudi nisem bil sigurno, je to dobra ideja, ne, in je pač ostalo, ne. Tako da na tej strani imamo fasado Nuka, potem na tej strani pa opis notranji, pa kjer Blaž lepo elaboriral, ne. To je eden od načinov, kako sem se lotil, precej poglobljeno, precej sem razmišljal, torej nikakor ne samo pririsati zgradbo, ampak poskušati prideti v srž tega, ne. Je bila kakšna do teh zgradb, ki je bila še posebej izziv, ki je prav ogromno časa vzela, je treba še enkrat, lahko še enkrat pojambramo za njo? Ja, žale, ker jih ima 25 tistih kapelic, pa še Blaž mi je na koncu, ker sem nabasal vse, je rekel, še eno sem pozabil, da še.
tako da ti so, žale so celo na dveh straneh, ne. Mogel sem te namočati, Blaž. Tukaj sem jaz tu precej bolj v udobnem položaju, ne, ker ko je scenarij za strip narejen, ko je končan in ko ga ne dam iz rok, ampak pošljem po mailu Zoranu, ne, od tistega trenutka naprej v bistvu se jaz samo še veselim in čakam, kaj bom videl in se potem srečamo na vsakih 20 strani, da pogledamo in tako dalje, ne. Skratka, jaz potem sproščeno uživam in čakam, Zoran se pa matra, gara in trpi, ne. Tako da to je prednost tistega, ki more prvi narediti, ne. Zdaj, Blaž, izvolite. Ampak ni bilo čist tako, ne. Blaž je šel na družinske izlete, je šel, ali pa je delo, ali pa sestanke, jaz sem ga pa skozi klicaril, ti, kako pa to, kako pa uno, a imaš kakšno sliko od tega, ne? E, kdaj je tam v nedelo ob dveh, ko je bil on brez skrbi z družinico, nekje na Bledu ali kjerkoli, ga kliče Smiljanič in ga sprašuje, ne? Ampak je vse, rekel, zdržal in prenesel in odgovoril, ne? Tako da je bilo res, moram reči, ta, zelo kvalitetno sodelovanje. Ni bil pa tako na ofu, kot se predstavlja, ne, je sodeloval vaš čas. Ne, v bistvu daleč od tega, ker prej sem tudi slišal, da scenarij, recimo, če ga primerjamo s Cankarjem, je bil tu precej daljši. Mislim, da 60 v primerjavi s tle 100 stranmi. Najbrž posledica vsega arhiva in gradiva, ki ste ga našli o Plečniku, a pa tudi mogoče posledica tega, da dejansko je res toliko materijala, toliko, da še midva malo pojambrava. Ja, ne vem, če je čisto pravo to razmerje, res je, da je tukaj nekaj več bilo tega, ne samo scenarija, ampak predvsem potem besedila za vstrip, ne. Tukaj sem tudi, moram priznati, se postavil dokaj na okope obrambe tega besedila, ne, Zoran bi seveda besedilo krajšal, tukaj je imel podporo tudi urednice, tako da nekaj smo seveda skrajšali, precej pa tudi ne, ne. Namreč, meni se je vse en zdel, no, tukaj, da mogoče smo, ko se ravno primerja s Cankarjem, pri Cankarju lahko več delali na nekih dialogih, več smo lahko delali na nekih citatih iz Cankarjevih del, ki so učinkovita tudi v zelo kratki obliki, ne. Medtem, ko je tukaj, se meni zdel, da je treba pojasniti v bistvu, zakaj je neka arhitektura taka, kot je, kaj je Plečnik doživljal takrat, ko je nekaj delal in tako naprej in rezultat tega so daljša besedila, ne. Tudi recimo vsaj na dveh mestih, se zdaj spomnim, povzemamo tukaj odzive okolja, ne, se pravi recimo pri Cerkvi Svetega Duha na Dunaju smo vključili potem en pasos iz ocene te cerkve, ki jo je Izidor Cankar napisal takrat v aktualnem času, ko se je cerkev odprla, ne, pa potem recimo pri prenovi Križank mal daljše besedila oziroma izbor, v bistvu izjav Naceja Šumija, ki je v naših razgledih komentiral Plečnikovo obnovo Križank, ne. Tako da tukaj je v bistvu, da se ta strip seveda brati na različne načine, ne, je likovno toliko intenziven, da se mi zdi pusti zelo dober vtis, tudi če ne bi človek vsega prebral, ne, in seveda da se ga tudi poglobljeno brati in s tem pridobiti tudi marsikater konkreten podatek in opise in tako naprej, ne. Seveda vas bomo povprašali tudi kasneje, če bo kakšno vprašanje tako med vami, kot seveda med gledalci na YouTube-om, tako da kar pridno zbirajte misli. Še naslednja stvar, ki se pravzaprav veže na to ljubljansko zgodbo, pa mi je bila zanimiva, ker vseeno nekako Plečnika imamo vsaj laiki v kontekstu tega, kakšno renesanso pravzaprav je res povzročil v tem glavnem mestu. Kako lahko rečemo, kakšna je bila Ljubljana, predno jo je Plečnik začel spreminjati? Ker on jo je označil kot neznosno grdo, pa je mogoče to mečkeno nefer, hkrati je pa res, da je njegova, recimo temu renesansa, ki jo je prinesel v Ljubljano, še danes vidna. Ja, res je, Plečniku se je zdela Ljubljana neznosno grda, kot tako jo tudi opiše, tam v začetku 20. let, ko se vrne iz Prage v Ljubljano. Plečnik je zameril predvsem po potresno obnovo, ne, takrat so, torej po velikonočnem potresu leta 1895 se je zgodil, so Ljubljano obnavljali pač razni arhitekti iz monarhije, ne, iz Avstrije.
In to je Plečnik zlasti recimo na primeru cerkve svetega Jakoba in Trnovske cerkve tudi precej zameril, ne, ta neogotski slog, ki po njegovem mnenju ni pasal v Ljubljano. Ne. Tudi neke druge v tistem času sodobne intervencije, kot je Zajčev Prešernov spomenik, se je Plečniku zdel popolnoma neustrezen za Ljubljano. Ne. Tako da vse to je kritiziral, secesije, ki jo danes tako cenimo v Ljubljani, ni maral, ne. Secesijski slog, temu se je on v bistvu odpovedal, zelo hitro praktično po šolanju. Ne. Tako da je videl on to Ljubljano predvsem kot mediteransko mesto. Ne. On si je želel, da bi Ljubljana imela ta duh Benetk recimo. Ne. In če pogledamo Tromostovje, je seveda to pravzaprav en tak krik po Benetkah, bi lahko rekel. Ne. In ves čas v bistvu si je prizadeval vključevati neke elemente, ki jih je v bistvu sam zelo intenzivno doživljal na enem daljšem potovanju po Italiji, ne, kjer je sicer se spoznal z vsemi zgodovinskimi slogi, ampak renesansa in antika sta pa takrat v bistvu njega opredelili kot arhitekta za vse življenje. Ne. Zdaj, da ne bomo samo o Ljubljani govorili, bodimo malo lokalpatriotski, tudi Kranj ima svoje mesto v stripu in seveda tudi v Plečnikovem arzenalu, naboru del. Kaj je bilo mogoče tisto, kakšno zanimivo dognanje glede tega, glede Plečnikove zapuščine v Kranju? Potem bomo seveda tudi Zorana vprašali, kako to vse skupaj narisati. Ja, a je tukaj? Ja, ga bomo našli. Opa. A naprej, ne? Ne, nazaj bi moglo iti, po moje. Ne, naprej. Pri Kranju, Kranj smo seveda vključili v strip tako kot nektera druga mesta. Ne. Skratka, pri Plečniku je zelo nevarno, da se nekako dovolj udobno počutimo v tej trilogiji Dunaj, Praga, Ljubljana. Ne. Je pa jasno, da je ta arhitekt v bistvu puščal svoje sledi ne samo po drugih krajih Slovenije, ne, recimo v Bogojini, v Kranju, na Horjulu, na Rakeku, skratka na raznih koncih, če sploh ne upoštevamo potem tistih spomenikov, kjer gre pa pravzaprav za neko Plečnikovo topografijo spomina. Tudi recimo v drugih nekoč jugoslovanskih mestih, ne, Zagrebu, Beogradu in drugod. Tako da ta Kranj, zdaj pri Kranju, tukaj smo pri tem Prešernovem spomeniku smo ga dali, ki mu tudi ni bil všeč, ne, podobno kot v Ljubljani. In je Plečnike pri stvareh, ki mu niso bile všeč, če bi jih le lahko, bi jih z veseljem odstranil, ne, ne bi imel dileme. On je seveda rekel, ne, zakaj bi podirali tisto, kar so naši očetje dobro zgradili, ampak tisto, kar se mu je pozdel, da niso dobro zgradili, bi pa z veseljem porazeral. Ne. Je pa bil takrat že tak čas, da čisto vsega pa ni mogel narediti, ne, čeprav je seveda tudi podiral stvari, ki jih danes ne bi mogel. Zdaj tukaj pri Kranju je bil Zoran potem nekoliko bolj intenziven v tem, kaj bi še lahko dodal, ne, tudi tiste Plečnikove neuresničene projekte, kjer pa sem se jaz, no, vsaj v scenariju omejil na Ljubljano, ne, skratka, da smo obravnavali tudi tiste stvari, ki jih je pripravil, pa se niso zgodile. No, tukaj sem jaz potem Zoranu malo, tako sem ga nežno, bom rekel, vprašal, a to ti z enega lokalpatriotizma, kar je tvoje mesto, ne, a ne? Pa je sprva zanikal, ampak je potem seveda jasno bilo, da gre za to, tako da mu prepuščam, da pojasni. Torej, kot goreč lokalpatriot sem dosegel, a ne, celo stran za naš Kranj. No, mogoče bi bilo zanimivo, za to zadnjo slikco smo se, ne bom rekel, borila, ampak jaz sem si predstavljal pač, da bi bila Beškova vila, ne, kjer je nekako znano, da je on naredil, ne, ampak ni čisto tako, pa bom spet besedo dal Blažu, zakaj ni čisto tako. Ok, no, pri tej Beškovi vili sva res veliko se pogovarjala o njej, ne.
ampak Bežek je seveda vilo naročil, ampak Plečnik ni v resnici avtor. Ne? Plečnik je recimo pri tem projektu rečemo svetovalec, ne? Te arhitekture, tako da jaz sem se dejansko izogibal pri celem scenariju, ne? Nekim delom, ki se jih pripisuje Plečniku, kjer seveda je on bil tudi soudeležen, bodi si kot, danes bi rekli, svetovalec, bodi si kot mogoče korektor celo, ampak v resnici ni mogoče pripisati avtorstva. Ne? Izjemo sem naredil pri spomenikih padlim borcem, ki jih je postavljal po drugi svetovni vojni, ker je bil v bistvu že toliko star, da ni mogel niti potovati več po Sloveniji in je prepuščal študentom v seminarju, da so te stvari risali, da so šli tudi na lokacijo pogledati in tako naprej. Druga stvar, recimo tle, ko sva se z Zoranom pri Kranju nekaj več pregovarjala, je Plečnikov neuresničen most čez Kokro, ne? Kjer sem pa jaz tudi v bistvu, če bi tukaj to spustili noter, ne, bi potem odprli Pandorino skrinjico v bistvu mnogih drugih neuresničenih projektov. Skratka, nekako sem se trudil tehtati zdaj, katere stvari grejo not, katera, oziroma tako rekel, katera vrsta njegovih del ali pa katera oblika, ne, se vključuje in katera ne, da v bistvu ohranimo neko ravnotežje. Ne. Tako da tukaj je recimo ta neuresničen projektiran most čez Kokro žrtu scenarista, no, da ni. Se je pa Zoran zelo trudil, da bi šel noter. Zoran, dobo nas je na finto, a ne? Probali smo nekako zgužvati še malo Kranja. Boril sem se kot Leo, ampak argumenti stroke so bili močnejši. Ok, to je tisto, kar ni bilo na koncu in na tej strani, ker nisem hotel te sličice pustiti za kakšno drugo mesto, ne, je pol izpadl ta petelin, na katerega smo Kranjčani zelo ponosni, ampak se je izkazalo, da je to reciklažo, ne, da je narejen čisto nekaj tretjega in da so ga pač gledali, tako kot je Plečnik rad marsikaj recikliral, da je z kakšnega arhiva, ki je potegnil, ki se je valal in je dal in pač to je zdaj naše, ne. Ok, zanimiva stvar mogoče tale rožnovenčni kvanec. Najbolj zanimiv oziroma najbolj karakterističen pogled je tale, ne? Ampak če gledamo iz tega kota, zgubimo te arkade. Tok je praktično 360 stopinj, da ga mi ne moramo zaobijeti z enim pogledom. Ne? Zato sem te arkade malo po določenem premisleku sem naredil posebej, te, ki se naslanjajo pač na cerkev, ne? In potem je šlo od teh arkad lepo sozvočje neko do arkad pri Prešernovem gledališču. Ne? Tako da tudi napake oziroma tudi neuspehi se lahko pol prelevijo v neki noga. Ne? Ta spomenik tle, Štrli sem ga malo poglofol, ne? Kot vemo je bolj tja obrne, ne? Ampak sem ga obrnil, ne? Ampak tistega leta, starejši Kranjčani bojo vedeli, torej, ko je bil Prešernovo narejeno, pa ta spomenik je bil podstavek bistveno drugačen od tega današnjega, današnje nižji, ne? In jaz sem se tega spomnil, namreč v času moje mladosti je bil ta podstavek še star, ne vem, kdaj so ga točno kjerega leta, ne? In na srečo imam jaz sina zgodovinarja, ne, in hopa, Ivan, tako je ga pokličem in rečem, najdi mi fotografijo tega starega postavka, ki jaz nič nisem bil, ne, in je mladi zgodovinar vzel knjigo točno in prebrskal in mi dal, ne, tako da to je, v bistvu, čist nepomemben detalj, ne, ampak ta postavk je tak, kot je bil takrat, ne, tako da velik je bilo treba gledati na stvari, kakšne so bile takrat, kakšno ozadje je bilo takrat, ne, in ena od stvari, na katero sploh nisem pomislil, proporc človeka glede na zgradbo, glede na spomenik. Ne. Namreč, fotke so zmeri brez ljudi, ne, in zdaj jaz sem pa Plečnik ali pa kogarkoli pogosto zraven narisal in koliko je to velik, koliko je Plečnik glede na ali pa človek glede na Cojsov spomenik, a je pod napisom, a je nad napisom, in dejansko ne veš, ne, in pol, a veš, ali grem gledat,
ali mi kdo pofotka, ali pa tok časa iščem te fotke, da, da približno sklepam, ne, ne vem, ne. Eno sem prav kiksno debelo Simonu Gregorčiču na francoskem trgu, ne, sem mislil, da je kip v višini ljudi, ne, kje pa, to je meter pa pol gor, ne, nad glavo, ne. Torej, take, take banalne stvari in včas sem porabil po uro, uro pa pol, da sem prišel do proporca, koliko je človek velik glede na določen objekt. Kaj pa ti stebri pa arkade, imam občutek, da si doktoriral na področju arhitekture v zadnjem obdobju, glede na res en kup enih stvari, ki si jih moral, kot si rekel, pravzaprav iz arhitekture črpati. Nimam tega pametnega povedati. Ok, cool. Dobro, to pomeni, da ni to zavijavljati. Mislim, hvala, ampak mi neč ne pridem na pamet. Ni panike, vse super. Mi je pa še zanimivo, v bistvu, če se nekako vrnemo na to, da kako je bilo izbrati tiste ključne trenutke v, v Plečnikovem življenju? Seveda od tega trikotnika Dunaj, Praga, Ljubljana, kaj se je še mogoče nekako ključno izpostavilo, tako kot recimo mamina smrt, ki ima močan vpliv in nanga in na strip. Kako, Blaž, ste poskušali tukaj v bistvu Zoranu nekako najdeti tistih par ključnih ali naj recimo za potek same zgodbe? Vse do seveda tega staranja in smrti na žalah. Ja, zdaj, možno je seveda reči tudi tako, ne, na voljo je mnogo, premnogo teh anekdot, ne, in seveda so nekatere od njih bližje tudi njegovemu delu, ne, torej so povezane z nekimi projekti, nekatere pa niso, ne. Recimo v strip smo vključili tudi dva primera, kjer ima on rojstni dan, ne, 50-letnico in 60-letnico, in on ni maral teh, ni maral prevelike pozornosti, ne, oziroma ga je ta prevelika pozornost ga je spravljala v neko tako stisko, ne, v bistvu mu je bilo neprijetno, da je v središču pozornosti in to seveda nima nobene zveze z njegovimi projekti, ne, veliko pa pove o njem, pa tudi priložnost je pač za razbremenitev vsebine, ne, v takem stripu, da ne, da se ne sprehajamo samo od enega do drugega projekta. Ne. Tako da recimo taki dogodki, kot recimo praznovanje oziroma ad hoc praznovanje njegove 60-letnice, ki se je zgodila slučajno v Rogaški Slatini, ne, in kjer je v bistvu en gostilničar prišel k mizi in rekel, mojster Plečnik, vse najboljše in tako naprej. Ne. In je Plečnik v bistvu odkot mu ta informacija, ne, in je pokazal časopis, da je bilo to objavljeno. Ne. In potem se Plečniku dobesedno utrga tam, ne, in hoče takoj oditi, preklinja in brat ga miri. Ne. To je recimo čist konkretno resničen dogodek, ki ga je v tej obliki, kot je povzeta v stripu, zapisal en njegov študent, Vinko Lenarčič, v svojih spominih. Tako da takih drobcev je bilo ogromno, ne, in katere izbrati, seveda sem se odločil glede na to, v kater čas padejo, v kakšnem odnosu so recimo do njegovega dela, kdaj je fino v bistvu, da vključimo s takimi dogodki tudi neke druge ljudi, druge akterje, ne, recimo v tej zgodbi o Plečniku, smo vključili recimo Franceta Steleta, umetnostnega zgodovinarja, ki je bil tako rekoč njegov grupi, ne, bi lahko rekel, skratka praktično vse, kar je Plečnik delal, je Stele že vključoval v kanon umetnostne zgodovine v realnem času, bi danes rekel, ne, potem recimo arhitekt Ivan Vurnik, pa Damjan Prelovšek, ki je bil direktor gradbenega urada mestnega in še nekateri drugi, ne, in seveda te ljudi ne bi bilo zanimivo vključevati v zgodbo samo kot povezane z njegovim delom, ampak tudi v nekih osebnih okoliščinah. Ne. To je bil v bistvu kriterij izbora potem tako dogodkov kot zgodb. Ne. Preden vam prepustimo vprašanja, še v bistvu najprej, Blaž, za vas vprašanje. Lahko rečemo, da Plečnik seveda ne glede na to, da bomo naslednje leto praznovali 150. obletnico rojstva, je še vedno zelo aktualen. Pravzaprav po smrti je prišlo tisto obdobje demistifikacije in v zadnjem času, ne nazadnje, uvrščen tudi na UNESCO seznam svetovne dediščine, kar pomeni, da želja po znanju, ki ga je Plečnik pustil, definitivno obstaja.
lahko rečemo, kako lahko rečemo in utemeljimo, da torej leta po zaključku njegovega ustvarjanja še vedno oziroma še toliko bolj razumemo, kakšen je bil njegov vpliv? Ja, tukaj se zres zgodi ena taka simbolična stvar. Ne? Plečnik si je prizadeval odkriti večno arhitekturo. Ne? On je vedno zagovarjal stališče, da arhitekture ne delamo za trenutek, za odprtje, ne? Če hoče, ampak za večno, ne? V bistvu za daljše obdobje. To je tudi seveda poudarek naslova njegove prve knjige oziroma prve knjige njegovih del. Usoda je bila pa taka, ne, da v bistvu neposredno po Plečnikovi smrti se zgodijo seveda veličastni pogrebni govori, zgodi se nekaj spominskih zapisov, potem pa Plečnik malo tone v ne ravno v anonimnost, ampak prav velike teorije, bi rekli, iz njega ne počnejo, ne, do seveda odkritja spet v zgodnih in potem proti sredini 80-ih let. Ne. Ena taka stvar, ki ilustrira odnos do Plečnika in do njegove dediščine, je dejstvo, da, je, da so bile recimo Žale, ne, torej eden od njegovih glavnih in najpomembnejših izdelkov, umetnin v Ljubljani, pravzaprav v 80-ih letih zapuščene. Ne. Tam so dejansko v teh mrliških vešcah živeli ljudje. Ne. Obstajajo fotografije, kjer so avtomobili tam vmes parkirani. Ne. Skratka, zaskvotane so bile. Ne. Tako da šele potem v drugi polovici 80-ih let pride potem do izpraznitve, do obnove in potem spet do uporabe v tem primarnem kontekstu. Ne. Zdaj, če se vrnem k vprašanju, no, ker sem malo odbluzil, se mi zdi, čas je potem tekel naprej, ne, ogromno nekih ljudi se je začel zanimati za njim. Ne. Imamo pa eno generacijo plečnikoslovcev, ne, ki so neposredno v bistvu po njegovi smrti oziroma po času, ko je Plečnikova hiša postala muzej, ne, začeli s tem raziskovanjem in te ljudje so v bistvu ustvarjali en tak ogromen arzenal znanja, vedenja, literature o Plečniku, ki zdaj mlajšim ljudem v bistvu omogoča ta študij, ne, tega. In seveda ti mlajši ljudje spremljajo zdaj vse to, kar lahko preberejo, kar se lahko naučijo iz nekih popolnoma novih izhodišč, ne, iz v bistvu današnjega aktualnega časa. In Plečnika v bistvu aktualizirajo v današnji čas. Ne. Jaz mislim, da je tudi ta strip en tak izdelek, ki bo, upam celo sklepati na dušu mogoče kakšnega mlajšega človeka, da bo vzel še kakšno drugo knjigo v roke, da se bo mogoče začel tudi strokovno ukvarjati s tem arhitektom in pravzaprav lahko rečemo, da je Plečnikov načrt uspel, ne? Njegova arhitektura je postala večna. S tem, ko je bila ta dediščina oziroma izbor Plečnikovih del v Ljubljani upisan na UNESCO seznam, je to dobilo seveda nek nov zagon, nove potenciale študija in ja, o Plečniku seveda se bo govorilo še dolgo. Hvala. Zoran, Plečnik je nekako zaznamoval tudi vaša formativna leta. Bili ste v privilegiranem okolju in sicer imeli ste to priložnost, da ste bili dijak srednje šole za oblikovanje. Kako lahko rečemo, je res Plečnik pravzaprav na ta način nekako zaznamoval vaše te srednješolske dni in kako, kakšni spomini vladajo na to obdobje? Ja, jaz sem torej formativna leta od 16. do 20. pa še poznaje sem hodil na šolo za oblikovanje, torej Križanke, ki jih je Plečnik svojih 20 let prej renoviral. Ne. Kot mulc se seveda nisem zavedal vseh dimenzij. Ne. Bilo je tako cool, bilo je fajn, ne. Bilo je lepo okolje za nas, ampak nisem pa se nekako posvečal kaj preveč, ne, temu. O tem priča tudi en dogodek, ki se je zgodil, na katerega sem vmes že pozabil, pa me je sošolc Roman Uranjek iz Irvinov spomnil, namreč enkrat smo tam na tem dvorišču smo stali, pa kadil mulci, ne, in
je prišla neka stara gospa z spalco in je rekla, fanti, a mi lahko preberete, kaj tam le gor piše, ne? In pa sem jaz prebral malo tako z afnavim glasom, mogoče celo prvič, da sem registriral, ne? Torej 16, 17 let star mulc, mislil, da vse vem, pa da mi je vse jasno in sem prebral malo tako ironično, minljiv si, le tvoja dela so tvoj spomin. In potem gospa stara reče, no, le zapomnite si to. In odide. In mi tako gledamo malo zabodeno, pa se smejimo pač, ne. Ampak to je bil en tak, nam rekel, glih klic usode, ampak je bil en usodni moment, ki je tudi na našo generacijo vplival. Namreč odraščal sem v generaciji, iz katere so prišli Laibach, iz katere so prišli Irvin, NSK, iz katerih je prišlo kup zanimivih slikarjev, oblikovalcev, direktorjev fotografije, glasbenikov in en stripar. Nekaj je bilo v tej naši generaciji, ne? Ne bom, najbrž vsak misle to zase, ne bom preveč o tem, ampak je dala nadpoprečno veliko zanimivih ustvarjalcev. Ne? In na koncu si pol izboril te dve strani, kjer sem to generacijo narisal in ta dogodek s to staro gospo, da je bil kot neki dodatek, ne, ki celo zadevo zaokroži. Namreč, jaz, ko mi je Blaž rekel, a bi delal plečnika, sem tako rekel ja, ne, ker jaz ne delam čisto vse, ne, me more stvar potegant, me more stvar zaintrigirati, ne, in tle je bila ena taka starodavna ljubezen, še neraziskana, ne, in skozi odkrivanje te zgodbe, skozi Blažov scenarij sem odkrival tudi samega sebe in svojo mladost, ne, in se je v bistvu lepo zaokrožil in s tema dvema stranema, kot slišim od brekobravcev, ki so to že prebrali, da se je tudi nekako čustveno to zaključilo, ne, ta epizoda, ne. In ko zdaj stojim, ali pa sedim, ker sem že v letih v Križankah, in gledam ta prostor okoli sebe, ne, ki sem ga pregledal, pa ga nisem videl, ko sem končal ta strip, vidim neverjetno veliko fantastičnih rešitev. Mislim, točno se zavedam, kje je, zakaj naredil, odkrivam te prehode, prostore, barve, razmerja, materiale. Mislim, to je čudo, če prebereš strip ali knjigo ali film, mislim, gledaš trikrat, štirikrat, pa nekako pogruntaš vse. Mislim, tole je brez dna, ne. To je, človek je bil res genij, človek je bil, znal je poigravati se, znal je ritem nadaljevati, prekiniti. Mislim, to je lepota in gledanje, to je užitek in je bogatstvo brez primere. Mislim, mi imamo in v Križankah in s Plečnikov imamo neverjetno bogatstvo in smo lahko resnično ponosni in jaz sem tudi ponosen, da sem sodeloval pri tem stripu in pri promociji, propagiranju tega človeka, ki je genij, ki je res naredil nam okolje neprimerno lepše, kot je bilo. Super, zelo fajn misel za to, da vas počasi povprašamo po vaših vprašanjih. Če ima kdo karkoli za vprašati, pripomniti, kakšen komentar, ne samo dvigne roko, pa vas bomo seveda vključili. Ok, ne, vam ne bo nerodno. Imamo kakšno vprašanje na YouTube? Ekola. Ja, najprej je bilo že takoj na začetku, ko ste začeli govoriti, je Borut Marter komentiral, ste mi ga že prodali, sem strip ravno kar naročil po internetu. Tako da, prvi komentar je bil takoj v redu. Naslednji komentar je Aleš Ropoša, odličen strip, pravkar prebrano, poučno. Menim, da bo tudi dober učni pripomoček. In pa še vprašanje, pa mislim, da ga bo Zoran zelo vesel. Vprašanje, zakaj so se odločili, da bo strip črno-bel? Hvala vsem seveda za vprašanje in seveda imate še nekaj minut, da nam jih še naprej zastavljate. Zakaj črno-bel? Druge izbire praktično ni bilo, če bi bil v barvah ali računalniško, ali ročno barvano, bi to zahtevalo še nekih 6 mesecev dela, poleg teh 11 mesecev, katere sem vložil, ne, in ni bilo ne časa, pa tudi se mi zdi, da tak strip, mislim, če pogledamo Plečnika
je grafičen, je črno-bel. Ne? Zakaj bi to mehčali z nekim barvam, z nekim dodatnim? Ne? Strip je tudi bogat, velik francoskih stripov, recimo, so znani po detaljčkih, po zriše praktično celo mesto, hišce, avte, vse ljudi in to je čudovito in pol čez butne barvo, ker so take zahteve tržišča, ampak s tem to elementarno risbo, elementarni kontrast uniči ali pa omili ali pa zmehča ali pa zvodeni. In jaz sem v bistvu čisto zadovoljen s tem, da je to tako, zdaj ne vem, ne vem, če, mislim, da tudi najbrž so uredniki pa, pa, pa sodelavci, da, da, da se strinjajo, se mi zdi, da ne bi kaj veliko bistveno profitirali oziroma prodali oziroma prišli do, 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 do kakšnih mladine ali do kakšnih novih bralcev. Po moje je, je optimalna izbira, ki nam je pa narekovalo pomankanje časa. Mislim, men, kako? Seveda. Strip je že v osnovi bil črno-bel, ne? Nastal je kot črno-bel strip v časopisih, ker je v bistvu rojstni prostor stripa, ne? In jaz mislim, da še zdaj ni neke potrebe, da bi strip sploh mogel biti v barvah, da so to samo neke teorije komercialistov, ki nam hočejo prodati, da moramo cel svet gledati v barvah. In da s črno-belo risbo lahko poveš vse, kar lahko poveš z barvno risbo. Hkrati pa je veliko krat problem glih teh barvnih stripov to, da z barvanjem v bistvu pokvarijo to, kar so s črno-belo risbo naredili. Zelo, zelo malo je toliko dobrih stripovskih avtorjev, ker znajo svojo črno-belo risbo tudi dobro pobarvati. In mislim, da črno-bele, da, da tle tudi k tem zgodovinskim stripom, recimo, ta črno-bela risba zelo paše in da te detajle lahko dobimo sam s takim načinom delano. Super, hvala za dodatek strani urednice. To je bila Katarina Mirović, sourednica in vodilna sila Striburger foruma. Ne vem, če sem bil dobro rekel, ampak saj nek. Blaž, ste želeli še nekaj dodati? Mislim, ne bi mogel boljš povedati kot ta Katra in Zoran, ne, ampak lahko rečem samo to, da meni so všeč črno-beli stripi in tudi, če bi prišlo do ideje, da se tole barva, bi poskušal vplivati na to, da se ne bi. Iz zdaj že dvakrat omenjenega vzroka, mislim, da bi barve uničile v bistvu to, kar vidite, te res detajle, ki jih Zoran na teh svojih risbah ustvarja, ne? In bi bila po mojem narejena velika škoda, no, temu. Pa tudi Plečnik, če bi se malo manj črno oblačil, ne? Hec. Še kakšno vprašanje s strani publike? Izvolite. Super, torej naslovnica res je edina barvna slika in pa ja, na razstavi, kamor ste seveda še vedno vabljeni v mestno knjižnico Kranj, smo lahko videli tudi nekaj alternacij te naslovnice. Zoran? Najprej bi rad rekel, da ko sem jaz bil v osnovni šoli, me je moj pokojni učitelj risanja Bogdan Maver iz Vipave, me je vedno govoril, zakaj, ko narišeš, ne slikaš neko risbo, zakaj obrobiš črno, a ne? Zakaj? Zato, ker sem to v stripih videl, ne? Ampak to sem edino v razredu počel in on me je zmeri kregal, kao sicer dobro rišeš, ampak ta črna me blazno moti, daj pust, da se barva loči od barve, ne? In ta stavk njegovi meni se zasidral, ne? In jaz sem dolga leta ga zanemarjal, ga odrival, nisem upošteval. In tudi, recimo, za Meksikanerje sem že še vedno obrobil risbo, torej to je bilo nekaj let nazaj. Ne? Mislim, da prvi akvarel, da je bil ravno Cankar, ker nisem obrobil risbe, drugi je bil Črni plamen, torej strip o Narodnem domu v Trstu, po žigu Narodnega doma, in tretji je ta. Ne? In
Moram reči, da sem še bil nesiguran precej, ampak da pokojnemu učitelju sem izpolnil željo. Ok, kako pride do naslovke? Ja, jaz naredim 50 skic, pokazal sem svojima šefoma in ona dva sta s prstom pokazala to v to in jaz sem to pol pač naredil tudi na sliko, tako preprosto je bilo. Plečnik in pika? To je bila tudi dolga borba oziroma velik poskusov, na koncu je nekdo prišel s tem in je bilo dobro, ne? Mogoče tudi zato, ker smo bliži vsi siti tega neskončne jare kače. Ne vem pa ne. Mislim, bilo je res milijon predlogov, ki nobenemu niso bile všeč in pa je nekdo rekel, da ne, ima plečnik pa pika pa dosti že s tem. Ne? In je bilo, dobro, tako. Ja, po nas ko rečeš in pika je konc. Ne? Kolikor se jaz spomnim. Je bila kakšna druga še ideja? Najbrž ja, ampak. Ne, točno tako je bilo, kot je Zoran opisal. Ja. V bistvu je bilo čas, da postavimo piko, ker smo imeli dovolj. Ne. Deadline je vedno tisti ta glavni. Še kakšno vprašanje? Izvolite. Zaradi gledalcev na YouTube-u. Ekola. Zanima me, kakšni so odzivi teh plečnikoslovcev, ki jih je kar precej, no, če imata že kakšne izkušnje na to temo. Pa, ne vem, pred leti sem jaz videl eno knjigo, nista se lotevala, sicer to je spet ena velika stvar, tega dela plečnikov, kar on je in kup tega crkvenega posodja, ne, tudi na redu. Mislim, mogoče ga je nek malo je, no, ampak to je še ena knjiga gotovo, no, kdo bi tako rekel, no. Evo, toliko. Odzivi, ko bi rekel zdaj, ali prav, če rečem, da imamo z odzivi kar srečo, ali da smo si jih zaslužili, ali kako, ne vem. tudi strani stroke, zaenkrat, torej arhitekturne stroke, prihajajo pozitivni odzivi, tako na zgodbo, kot na risbo. Drugi del vprašanja, kaj si že rekel? Aha, posodje, ja. Zdaj, res je, v bistvu ne vem, če je kdo drug naredil tolkenih kelihov, ciborijev, monštranc in vsega drugega tega crkvenega posodja, kot ga je plečnik mimo grede pravzaprav oblikoval v raznih priložnostih. Mi smo vključili tukaj v bistvu samo ta Andrejev kelih, zdaj se mi je pomembno, da to zgodbo plečnikovo tudi nakažemo, ne? To je kelih, v bistvu prvi kelih, ki ga je plečnik ustvaril za svojega brata Andreja, ki je bil duhovnik, ne? Bi pa ob tem spomnil na eno zelo lepo razstavo, ki jo je naš muzej pripravil pred dvema letoma v vatikanskih muzejih, kamor smo pelali prav v bistvu izbor, mislim, da nekaj čez 20-ih teh kelihov, ki smo jih pač zbrali iz raznih koncev, iz raznih virov, od raznih lastnikov. Ne? In to je pač en tak odmev potem tudi tega plečnikovega ustvarjanja. Ne? Še en tak moment je recimo grafično oblikovanje. Ne? Plečnik je ogromno nekih grafičnih rešitev naredil za knjige, za revije, za razno razne drobne tiske. Ne? In tukaj smo se v bistvu omejili, mislim samo da Makalonco, ne? Ki je v bistvu en tak vrh v bistvu njegovega grafičnega oblikovanja. Ne? Kar se tiče arhitektov, ne, jaz sem malo potihom upal, da bomo doživeli kakšno večjo kritiko z njihove strani, kot češ, ne, da ne razumejo tega novega medija, ne, ampak nažalost nisem bil uslišan in so kar saj za enkrat kar dobro sprejemajo, ne, tako da ni kakšne hude krvi ali pa polemike, kar bi z veselem sprejel jaz. Se noč je še mlada, če tako rečem. Še v bistvu kakšno vprašanje strani publike? Tole tja še pridemo. Še eno vprašanje, mogoče Blaž za konec. Slišali smo prej tudi strani enega izmed gledalcev na YouTube, da je tole seveda več kot odličen učni pripomoček. Cankar je že našel svoje mesto v šolskem kurikulumu. Kakšno mesto ima lahko plečnikovo delo in zakaj je to toliko pomembno, seveda tudi kot učni pripomoček?
Zdaj, Plečnik ni toliko podprt v šolskem kurikulumu kot Cankar, ne? Tako da takrat, ko je izšel Cankar, je dejansko bil tudi zelo dober odziv iz šol, ne? Torej, učitelji niso, bom rekel, slavisti niso izganjali stripa iz učilnic, ne? Ampak so mu na široko odprli vrata. Jaz mislim, da je tudi ta strip v Plečniku, v bistvu ta zgodba je zasnovana tako, da se da res v enem kratkem času na zabaven način spoznati v bistvu praktično vse, vsa najpomembnejša dela Plečnikova, vsebino, ki stoji za temi deli, vzroke, zakaj so nastali. Mislim, da je Plečnik v tem stripu primerno umeščen v čas in prostor, ki ga je živel. Ne? Tukaj gre v bistvu za eno tako zelo zanimiv odsek človeške zgodovine. Ne? Plečnik je bil rojen leta 1872, v bistvu intelektualno se je formiral v času fin de siècle, potem je prišla prva svetovna vojna, čas, ki je sledil za njo, druga svetovna vojna, sprememba režima. Ne? In na vse to je seveda Plečnik na nek svoj način reagiral in vsi te časi so seveda tudi nekako obrazloženi, pojasneni skozi njegove učine. Zdaj pa še ta stvar, ki smo jo mečken omenili. Prej je tudi eden izmed gledalcev rekel, da je strip že naročil, a ga moramo kaj prestrašati? Ne, če ga je naročil, ga bo dobil, ne. Ok, ampak lahko pa povemo, da je ena sladka skrb in sicer, da so stripi praktično skoraj že razprodani. 1200 izvodov, vas je kaj presenetilo to in kako lahko te sladke skrbi nekako se en? Ja, dogovorili smo se za 1200 izvodov, ne, da gremo v ta tisk na enak način, torej z enakom številom, z enako naklado smo začeli tudi pri Cankarju. Cankar, mislim, da je takrat prva naklada šla koliko, v 4 mesecih, 5, kaj tacga. Tukaj smo povsem pričakovali nekoliko manj prodaje, glede na to, da to ni v šoli podprta vsebina toliko močno. Ne? Ampak smo seveda, kot ste rekli, je to sladka skrb. Zdaj imamo skrb, kako zagotoviti, da je ta strip pač po knjigarnah. Tako da v januarju enkrat bomo seveda šli v ponatisne. Super. Zoran? Jaz lahko na to, kot pravi Slovenci, rečem le, juhu. In naj bo to tudi povabilo vsem, ki ste tukaj izbrani, ker imate to priložnost, da že danes odnesete s seboj domov tudi izvod stripa. Hkrati pa sem prepričan, da boste Blaž in Zoran z veseljem kaj napisala in narisala. Tako da vabljeni seveda k nakupu, danes imate to priložnost. Rad bi se vam tule ob tej priložnosti zahvalil vsem, ki ste z nami v mestni knjižnici Kranj in pa seveda vsem, ki nas spremljate ta trenutek po spletu. Hvala še enkrat Blažu in Zoranu in predvsem čestitke za odlično delo in se seveda veselimo tudi naslednjih stripov in naslednjih uspehov. Hvala vama. Hvala tudi tebi. Naj omenim, da imaš zelo lepo srajco danes.